Pozdravljen, moje ime je Andrej Skok in sem stilist. Razložiti moje delo v pogovor je kar težko, no, tako da bom probal na nek način vam razložiti, kaj pomeni delo stilista, ker veliko ljudi me sprašuje, kaj ti sploh počneš in kaj vi stilisti, v bistvu, zakaj stilist postavlja tako pomembna vloga v zadnjih 10 letih v modni industriji. Stilisti se razlikujemo med sabo, med modnimi stilisti, stilisti za zvezdnike, kot so, ne vem, celebrity stylist ali glasbeni stilisti, komercialni stilisti, tako da bom približno sem poskusil predstaviti v 4 delih mojo delo, kot kaj jaz počnem v zadnjih 10-11 letih. Editor ali urednik, modni urednik je del mojega dela, v bistvu kot modni urednik ti skrbiš za modne strani publikacije, za katero sodeluješ. Na te publikacije v tem času, ko si ti kot urednik, v bistvu spremljaš, tvoja naloga je, da spremljaš trende, da ustvarjaš trende, naloga je, da iščeš nove talente, kot so fotografi, stilisti, vizažisti, ki bojo sodelovali z vami. Potem tukaj je tudi veliko komuniciranja in spoznavanja ljudi, smernic, kaj pomeni, da v bistvu to je, ne vem, revija Crash, za katero sem jaz delal kot modni urednik 4 leta in naprimer kot uredniki gremo, ne vem, 2-krat do 4-krat na leto zdaj na teden mode, ki obiščemo, ne vem, glavne 4 mesta, ko so New York, London, Milano in Pariz. V tem mesecu mode ali fashion tour, kako bi ga imenoval, mi vidimo okrog 200 in nekaj revij in 200 nekaj različnih modnih oblikovalcev, brandov obstajočih in novih. Tu so par naslovnic te revije, za katero sem jaz sodeloval in fotko. Sklopo revije, ko delaš revijo in kot tudi kot stilist, to je v bistvu en zelo pomemben poudarek, so editoriali, modne zgodbe. Modne zgodbe na nek način kažejo status tvoje kreativnosti in velja ena oznaka, da v bistvu je vredo, da stilist na sezono naredi 2 do 4 različne modne zgodbe za različne časopise. Tukaj boste videli par zgodb, ki sem jih jaz naredil za različne časopise, snemal za različnimi fotografi v zadnjem letu. Modne zgodbe so ponavadi sestavljene tako, da so v sklopu sestavljene s fotografom, tako da fotograf in stilist na nek način poiščeta skupno idejo ali zasnovo za eno zgodbo, za eno fotografiranje. Ta zgodba estetsko je v bistvu seveda povezana z medijem, za katerega fotografirate, ko ga fotografiraš. Snemanje za Vogue bo čisto drugače potekalo, priprava kot snema za Independent magazine ali kaj drugega. V bistvu je res odvisno od revije do revije in v bistvu od tima in do tima. No? To je par fotografij in zgodb. Naslednja sekcija so kampanje ali modne kampanje ali nasplošno kampanje. To so v bistvu, pod to tudi lahko spadajo v bistvu različna dela kot stilisti. Ne vem, snemamo kampanje za različne blagovne znamke, s katerimi sodelujemo. Lahko snemamo, ne vem, tudi, ne vem, to so tudi lahko lookbooki različni, image material, content za internet, social media, reklame v Moving Image, kar je video za televizijo ali net, in potem stilske fotografije, ko so v bistvu povezane z fotografijo in z brandom. Vsaka kampanja, v bistvu dejansko pripravek na vsako kampanjo je drugačen, ker je tudi v drugačnem vsak brand, za katerega delaš, je tudi drugačen stil za brandom, tako da se mi moramo nekako prilagoditi temu stilu branda ali znamke, za katere sodelujemo, ali zgodbe za tole oglaševalsko podobo. In potem še na koncu shows in consultancy, se mi zdi zelo pomemben del, kar se mi zdi fajn povdariti to, da v bistvu mi, ko delamo show in consultancy, to je en del, ko
meni osebno najbližje, ki ga imam najrajše v svojem poklicu, to zaradi tega, ker z nekom sodeluješ ti enih 4 do 6 mesecev na enem projektu skupaj, kar pomeni, da to je en skupno sodelovanje za vsako kolekcijo. Jaz, na primer, sodelujem trenutno z 5 različnimi brandi, ki se razpodirajo med Londonom, Parizom in New Yorkom. Vsi ti brandi so zelo drugačno pozicionirani v velikosti branda, v stilu branda v stilu branda in velikosti, v bistvu. No, tudi nacionalnosti. To na hitro razloženo, to v bistvu zgleda tako, da v bistvu se ti nekakor dobiš z kreativnim direktorjem ali dizajnerjem tega brenda in v bistvu imaš ti en ta potek dela, ki traja, kot se neko 4 do 6 mesecev, na začetku je en osnutek, ko se pripravi ideja na temu, na temu ideje kot kolekcije in se nekako vizualni material med sabo si razporedimo in potem jaz nekako gremo v stran in pustim dizajnerja, kreativnega direktora, v bistvu začnejo delati prve toale, sample in podobno. In jaz bom nekje v drugo srečanje, bo nekje v sredini, ko je kolekcija narejena v bistvu v začetku nekem premiku, bi rekel temu, ko še ni v bistvu kolekcija narejena v zadnjem delu materiala, barov in podobno. V tem drugem delu bi na nek način začnemo že postavljati skupaj luke, ki so v bistvu sestavljeni, kar je včasih malenkost težko, zaradi ker se moramo predstavljati vizualno, kako bo to izgledalo, ker mi večinoma delamo z toali ali sampli, kar pomeni, da so to ene kaliko ali belo blago ali potem mogoče včasih kakšen vintage material, ki je blizu materialu, ki je bo v bistvu dejansko na koncu zgledal kot ta pravi material. In že v tem obdobju mi že na nek način delamo luke, kako luk sezone bo zgledal. In v tem obdobju jaz nekako začnem sestavljati tudi idejo z kreativnim direktorom glede modnih dodatkov, ko so čevlji, torbe, pokrivala, očala, nakit in podobno. Proti koncu, ko gremo v bistvu, ko se srečamo nekje na koncu proti v temu razgibo te kolekcije, to, da se jaz vidim z dizajnerji, kreativnimi direktorji, nekje, ko je kolekcija končana 70-80%, mi dodamo takrat, dokončno dogovorimo se, kaj je v bistvu silhueta, kaj je v bistvu barva in kateri material bo se uporabil in potem je modna revija, za katero mi ponavadi porabimo sodelovanje, delamo enih 5-6 dni skupaj na modne revije za pripravo. In to je na hitro, nekako tako. In ja, to.